Pozdrav me, drag dame gospode, danas je 18. februar i danas je en najboljših dni u mojemu življenju. Prvo kod prvo, smuča na kromlacu i tisto kad je še boljši. Trenutno imam tko 1000 subscriberov, 1170 če smo natančni. Ja, moj bog! Sploh ne vem kako ne reagiram. Pač, kad sem je dobil 1000, je bilo tako. Okej, pač... Ne vem, nimam besed v glavnem, okej? To ni v bistvu čist bistvo tega videa, sam hočel sem to povedati in rad bi se to... Rad bi se vam res iskreno zahvalil. Čisto vsakega posebej od vas, ker še vedno ne dojamem, kaj se je zgodil. What the f***? V glavnem, bistvo tega videa je to, da tisti, ki ste gledali moje videe še prej ali pa ki ste šli nazaj pa ste pogledali moj... Ta zadnji vlog, v bistvu od Dune z Rebeko, sem rekel, da ne vem točno, bi rajš snemal vsak dan vloge, vsak dan, ali pa vsak drug dan pa jih objavljal, ampak tako je krajše zaradi tega, ker moj računalnik ful počasen, kak imam s sabo in pač ne mora normalno delati. Druga možnost je pa bila, da bi pač snemal cel teden in pol bi naredil en daljši vlog, ki bi bil pač objavljen seveda pol po počitnicah. Ker ni najboljši, ampak ima svoje prednosti in slabosti. V glavnem razmišljal sem o tem, tudi eni ste odgovorili, najlepša hvala, ampak bilo je bolj 50-50. Nobena opcija ni imela tako večine glasov. Tako da sem se po daljšem razmišljanju odločil, da bom v bistvu snemal cel teden in bom pol naredil tak daljši vlog. In zdaj zakaj, pač vem, eni ste rekli, da bi vsak ne snemal, se opravičujem, ampak... Računalnik je ful počasen, skor nemogoče dela, če za ta video bom ful časa porabil. Tisto, kar je pa še huj, je pa internet. Internet je tok počasen, vse imam podatke, ampak že signal je ful slab, tako da ne samo, da bi rabil ene par ur, da bi zelil to video, tudi še ene tok časa bi se mi uploadil na YouTube. Ja, to je v bistvu vse. Še enkrat bi se ti rad zahvalil, Rebeka. Če ne bi bilo tebe, ne bi dobil tok sabo. Danes jutri sem jih imel 220. Zdaj imam 1170. Oh my god! What the f***? Če pa ne dojamam, še eno ne dojamam, kaj se je zgodil. Res ne bi rad zgubil stika z vsemi, tako da... To bo prvič, kar bom naredil zdaj, ampak... Imam svoj Instagram profil. In lahko me greste followat. In če bom dobil ful followerjev, bom verjetno začel tako. Sem pa kaj objavil na story, da se vidimo. Pa to ne govorim zaradi tega, da bi mi šli vsi followat. Sam hočem povedati, da nočem kar enih stvari objavljati, ker jaz ful ne objavljam na storije. In če bi bila pač večina ljudi, mojih prijateljev, ki me poznajo, jim nočem težiti, zaradi tega ne bi objavil. Ampak seveda, če bi bila pa večina vas, pa bi. Ja, pač, sam povem, lahko me greste followat na Instagram. Mene tudi. Drugač pa ja, res, še enkrat najlepša hvala. Ta reakcija je bila verjetno ful čudna, ampak res ne vem kako ne reagiram, ker je ful čuden, ne dojamem glavno, okej, ne dojamem. Okej, rekel bom sam še, se vidimo v naslednjem videu.